prestolonaslednikom oziroma slovenskim princem popa sem se pogovarjal danes o klišejih, stereotipih in predsodkih, ki mu jih en del javnosti očita, glede njegove in tudi nasplošno glede slovenske pop muzike, pa tudi o čustvih, o procesu, o njegovem doživljanju in o ljubosumnih fantih. Tole je vedno očarljivi Žan Serčič. Žan, živjo, kako si? Boris, živjo, odlično sem, veselil sem se najinega pogovora. Tudi jaz. Kako si ti? Super, se mi zdi, da mi je všeč to, da smo že vzpostavila neko jasno debatno dinamiko že pred začetkom snemanja, tako da se veselim vseh tem, ki jih bo načela. Jaz sem ti najprej čestitev, ker ste glih imeli zdaj teden nazaj oziroma ta teden Kino Šiška in dvakrat ste ga razprodali, tako da še enkrat bravo. Hvala. Bravo tebi in celi tvoji ekipi in ful sem vesel, ko vidim, da naša slovenska glasba, slovensko besedo dosega take lepe dosežke. Res je divje. Ja. In res je neka preroditev prišla v zadnjih letih. Se mi to zdi. Ti si pa svež relativno svež iz Odiseje, ne? Zdaj, ko so strasti se malo umirile, kako ti je bilo oziroma kako bi ocenil špil, kakšen je bil to začetek leta Valentinovo v Odiseji? A veš, da se po moje, ker veš sam tudi nerad ocenjuješ neke svoje špile, ne? Ker je vsak po svoje nekaj posebnega, ampak bom rekel, hkrati sem navdihnjen, pa hkrati sem malo postkoncertna depresija. Imaš to? Veš? Ja, to znam to vprašati, če imaš tudi ti postkoncertno depresijo. A ti tudi? Jaz jo imam absolutno. Jaz sem mislil, da si ti ta oseba mogoče, ki sam naslednji dan v gym pa akcija dalje. Jaz grem naslednji dan v gym pa akcija dalje. To je hkrati eno z drugim. A veš, hkrati sem navdihnjen z v bistvu vtisi koncerta, ne? In ko se pripravljaš na en tak velik projekt, kot je to, imeli smo, ker je v bistvu skrinje v Odiseji zelo pomembna stvar in smo tako se zadnje 3 mesece pripravljali in snemali grafike in snemali fulejnih vsebin. Zato, da je bil koncert zrežiran od začetka do konca, trajal je 2 uri 40 in kot je enkrat nekaj tajega uspe, si hkrati spraznjen, ker se veš, kako se pripravljaš in tako malo tišiš vse svoje, bom rekel, feelinge dol, pol to nekako te prevzame emocije, pa dopaminski hit na koncertu in na odru in to je vse v maksimumu in v višavah in pol to vse spusti, ne? In dejansko kemijsko, to sem prav enkrat šel raziskovati, kaj imamo pevci oziroma performerji po koncertu, imamo tako spraznjen dopamin, zato te ta depresija malo zadane, ne? Zanimivo mi je, ker se pa pogovarjam s kom pa ne opisuje tega efekta, ker jaz ga absolutno isto doživljam, ampak recimo, ne vem, Jernej iz Midvajev je pa rekel, da po koncertih, da je tako hvaležen, navdušen in gremo naprej. Je pa tudi rekel, da pomaga, če imaš že naslednji projekt v glavi. Jernej ni frontman, ne? Je, so frontman, s Tonetom. So frontman, ne? Ja. Se mi zdi, da, ne vem, mogoče se motim. Ne, itak tudi poznam, ne, avtor odličen in tako. Se mi zdi, da mi, ko smo res frontmeni, ko smo solo nekako ljudje, ko hodimo naprej po odru, pa prejemamo ta enormen val energije in pozornosti od ljudi, ne, ki te hkrati noro napolni in hkrati ti, jaz rečem temu, skuri v bistvu na nek način en ta val sreče in ljubezni, ki ga doživiš tam. In normalno, da od tukaj naprej je drug dan lahko sam niže, ne? In pol čutiš to nekako. Ampak hkrati je to, kako sem rekel, navdihnjen sem, ne? Po koncertih isto in tako vzamem si, to zdaj delam zadnjo leto, prej 15 let nisem tega delal in zadnjo leto delam to, da si vzamem čas za refleksijo in rečem, ok, gled, kaj smo dosegli, gremo naprej. Tako ponavadi sem samo na polno Križanke, na polno Cankarjev dom in tako, ok, whatever, naslednji. Veš, in to je v redu, ne, ampak potrebuješ en telemark po koncertu, se mi zdi, nek tak, in se mi zdi, da je to neka rešitev, da se dobiš z ekipo, samo refleksija, še kakšno praznovanje, kakšen teden kasneje, da je tako, da je nek nežen udor nazaj v realnost, da te ne butne sam
na silo. Se mi zdi, da si ti, ne vem, če poznam koga, ki ima bolj, dajmo reči, erotičen odnos z svojimi fani v prvih vrstah. Kaj je, recimo, enkrat sem te videl na koncertu, kako komuniciraš, kako se dotikaš s fanicami, kako so one itak čist prevzete. Bolj me zanima v bistvu to, kaj je najbolj divja interakcija, ki si imel s kakšno fanico. Praviš, da sem edini, ki ga poznaš, ko osebno? Jaz bi rekel, da si najbolj intenziven v tem, kar delaš. Aha. Ja. Si že videl Enrique Iglesiasa? V Sloveniji. V glavnem, ta interakcija z fani, sploh v prvih vrstah, je zelo ena močna stvar, nabita z energijo. In to ni samo erotični del tega, je v bistvu neka intima, ne, med nami in med feelingi, ki jih doživljam jaz na odru in hkrati jih oni. In to vidim ljudi, ki pojejo na glas, ki se tudi zlomijo. Ne. V prvih vrstah vidiš ljudi, se to verjetno tudi ti imaš izkušnje kot frontman, vidiš človeka, ko ima tako zadane, da se razpade, ne, pod odrom in začne histerično jokati. In po moja nekakšna reakcija, tak človek kot sem je, da grem do tega človeka, ki je ponavadi punca, da grem do te punce, ji pobrišem solze in ji dam kakšnega ljubčka na čelo. Ne. In to je meni nekaj, kar se mi zdi človeško, naravno. Tudi če bi nekoga srečal na ulici, pa bi začutil, da je nekak safe prostor, da mu lahko pomagam, da ga objamem ali pa mu nekaj lepega rečem, bi to naredil. Kaj šele do mojih ljudi, do mojih fanov, ki so prišli, ki so kupili vstopnico, ki me podpirajo in ki mi dajo toliko ljubezni pa energije, da je to med nami. Vprašal si me, kaj je neka najbolj interakcija. Najbolj divja. Ali pa če te je mogoče strah tega, veš, da bi to, ker si tok privlačen moški, čudovito poješ, pa še ta fizični kontakt, če te je, ne vem, strah, da bi si kakšno zalezovalko nakopal ali kaj takega. Veš, to me nikoli ni bilo strah. Imel sem kakšne izkušnje z digitalnim, bi rekel, zalezovanjem na nek način, ne? Fizično, ne, nikoli, na srečo. Kaj pa pomeni digitalno zalezovanje? A to je termin, prvič slišim za to? Jaz bi rekel temu, nekdo, ki ti skozi spema. Nekdo, ki skozi piše in nekdo, ki ga pol moraš blokirati in ustvari nov profil in spet piše in spet piše. Okay, razumem. Ampak, a veš, česa me bolj nekako postalo strah v zadnjem času, ker sem tudi imel eno tako izkušnjo, pa niti ne bom rekel, da me je zdaj strah, ampak takrat sem se začel zavedati, kakšna problematika je to resna, s temi fake profili na internetu. Tako tedensko se pojavi 10 novih Žan Serčič profilov. Enkrat sem imel meet and greet in je prišla ena zrela ženska do mene. In v bistvu je, koliko sva se srečala, z vsakim se rokujem in se objamem, ampak ona je delovala, kot da se midva bolj poznava, kot sem jaz mislil, da se je, ne? In jaz rečem živjo in ona, Žan. Vse se ne rabiš tako zdaj, vse veš, kaj sva si vse pisala, ne? Pa jaz se upravičujem, a sem jaz kaj zamešal? Je vzela gospa ven telefon in na WhatsAppu Žan Serčič, moja profilna in moje fotke iz storijev dol vzete in chat, cel pogovor enega meseca. In ta gospa je 500 evrov nakazala. Vse to sem da hotel vprašati, če je ta Žan Serčič vprašal, da samo še 500 evrov rab, da dokonča album. Ja, to se je zgodilo. To se je zgodilo. Meni bo tako hudo za to žensko. Kako pa ga je dobil fake Žan Serčič? Kako jo je dobil? Kaj je rekel? Kaj je bilo dejansko? Mislim, da nekaj, da snemam spot nekje in da rabim samo še to, ker ne vem, rabim za mojo ekipo, rabim, da se vrnem domov ali nekaj tajnega in pol se lahko končno vidiva. Ta scena. Ja. Tako da, to mi je... Tega me je mogoče na nek način strah pol, kaj ljudje vse lahko doživijo, če stoji in pol si mislijo, glej, kaj mi je Žan naredil. Si to sploh nisem jaz bil. A se ti je pa kdaj zgodilo, da te recimo kakšen ljubosumen fant počaka za backstage ali pa kaj tazga?
si predstavljam, da si že veliko moških naredil ljubosumnih v tem življenju. Enkrat se mi je zgodil, pa ne bom šel zdaj v detajle, ampak končalo se je v redu. Okay. Za oba. Ampak smešne so mi zgodbe, včasih se punce kar same odprejo po koncertih. Rečejo, veš kaj je moj bivši delo? Jaz tako, ne vem, a mi hočeš povedati? In tako, ves tvoj mrč, ko smo živela skupaj, je skrivo. Mi je skrivo, ker ni hotel več videti tvoje face. Ne? Sem rekel, kaj si pa imela? Dala sem si narediti posteljnino s tabo. Sem rekel, razumem ga. Tudi jaz ga večkrat razumem. Da greš spat z mano vsak večer. Ja, okay. A imaš mogoče zaradi vsega tega, ker je tukaj nabito z energijo in tvoj performance in cela tvoja osebnost, imaš kakšna osebna pravila in restrikcije, kar se tiče odnosa s fani, ali si pač go with the flow, pa se soočaš od konteksta do konteksta situacije? Se mi zdi, da je ta naš odnos med mano in fanim in v bistvu ljudje, ko hodijo na koncerte ali pa tudi, ko se srečamo na ulici, je nekako v zadnjih letih tako kulturno vzpostavljen, da se mi zdi, oni začutijo, kje so moje meje in med nami je tak lep tok, lepa energija. Ni zdaj na vsakem koncertu, recimo, imamo tudi neka dva varnostnika, ki skrbita za to, da vse gre, teče lepo gladko, ker strasti, ko so nabite po koncertu, se lahko včasih zgodi, da je mogoče kdo malo preveč pogumen. Absolutno, ja. Ampak sem vedno jaz ta, ki potem tudi njim rečem, easy, sej bomo lahko rešili sami in potem pač pridejo in fotke in par besed in to je to. In sem imel v preteklosti, tako 5 let nazaj, enih par izkušenj, ko sem kdaj dobil kakšen udarec po zadnici. Ja, si predstavljam. Kaj takega, recimo. Okay. Ali si tako bolj kot neko nevšečnost gledaš na to, ali te prav tako malo zatraumirajo? Veš kako? Jaz ne vem, če se bom jaz kdaj to navadil, ali pa če se lahko tega človek navadi, ne? Jaz sem, koliko sem rekel, generalno imam zelo lep odnos in tudi malo zelo lep odnos moji fani do mene, ampak ko se je kaj tajega zgodilo v preteklosti, sem bil res šokiran. Tako nisem vedel točno, kaj narediti. Zato, ker sem si že predstavljal, kako to nekdo daleč snema, ne? In potem jaz izpadem tak, ki je slab, ne, v tej situaciji. Ker ne vidi se tisto, kaj je recimo ena punca naredila, ne? Pa kako sem jaz pač na to odreagiral. Razumem, ja. V taki situaciji smo malo. No. Ja, moraš si v bistvu malo omejen v vseh teh javnih situacijah. Ja, itak. Se mi zdi, vsak je bil kdaj na tvojem koncertu, ali pa že, če te nekdo ne pozna samo po imenu, že iz vseh teh opisov, ki si jih povedal, mu je lahko jasno, da že premoreš eno ogromno fanbazo in da se pač veča. Se mi zdi, da te tudi zaradi tega, ker nisi samo lep obraz in lep glas, ampak ker si producent, ker si hud muzičar, ker imaš vse te sposobnosti in ogromno enega potencijala, da te ljudje gledajo na nek način oziroma se govori o tebi včasih kot o prestolonasledniku. Če so recimo Joker Outi prestolonasledniki Siddharte, se velikrat na tebe gleda kot na prestolonaslednika Jančija. Ja. Kako ti gledaš na to situacijo? Misliš prstenjaka? Ja, ali pa na sebe kot na, dajmo temu reči, na to idejo tebe kot bodočega kralja slovenskega popa, recimo. Ja. Nikoli nisem gledal tako na to, iskreno. Vem pa, da ljudje to tako gledajo. Da pač, in žal mi je v bistvu, da je treba skozi pač nekoga in vsako stvar stigmatizirati. Ti si naslednji ta. Kaj pa če sam lahko skupaj obstajamo, ne? Ampak si mislim, da to ljudje ne mislijo, lahko to dojamaš na tak način, ampak se mi zdi, da ljudje večinoma te stvari mislijo kot kompliment. Tudi jaz mislim, da tako mislijo. Večinoma mislijo kot tako, imam neko približno primerjavo in on je zdaj pač največji, kar je v slovenskem popu in to boš ti na neki točki. Mislim, da večinoma ljudje mislijo tako, ne tako kot da ti fejkaš ali pa da si isti model, ki bo pač... Ja, ne, razumem in tudi, ampak res iskreno, realno, ker sem slišal že tudi tokrat, ne, ti si novi ta, ti si novi un.
kaj pa če sem samo prvi, eden in edini Žan Serčič, ki pač ima neko svojo pot, ki ima neko svojo zgodbo, tako kot tudi vsi ostali, ne, veš, in vsak si je neko svoje mesto na tej glasbeni sceni prigaral, priboril, ne bi si niti upal, ko stopiti v neke čevlje nekoga, ki je garal 30 plus let in imam ogromno spoštovanje za to do vsakega, ki je to naredil in ima neko fan bazo, ampak ja, tudi jaz sprejmem to na nek način kot kompliment, da nekdo vidi to v meni in da in jaz si želim in upam, da bo tudi na nek način potem ena generacija za mano, ne, doživela to, ti si pa novi ta mogoče. Veš, novi Žan. Novi Žan, 100%. Malo si že tudi ti odprl to, ta naklet oziroma to situacijo s tem predalčkanjem, ki jo imamo zelo, zelo radi v Sloveniji, ne? Zelo radi predalčkamo. In me v bistvu zanima, a se ti je kdaj zgodil oziroma si kdaj razmišljal, da bi si želel biti bolj asociiran z nekim tem recimo novim valom, bendovsko sceno, ala Murphy, Joe Crowd, kakor pa recimo s tem, vseeno te po moje večina ljudi dojema bolj asociiranega s temi, ne vem, komercialnimi radiji, s popom, z ljudmi kot so, ne vem, Jan Plestenjak, Luka Basi, tak ljudi. Si kdaj želel biti asociiran bolj s to neko, ne vem, s tem, s to bendovsko sceno? Ne. Nisem si želel biti karkoli asociiran kot karkoli, zato ker nisem niti začel iz tega prostora delati muziko, da bi si želel, da me ljudje tretirajo kot ti si zdaj del nečesa. Me pa ful zanima, kako ti gledaš na to, kaj je novi val, recimo, torej potem takem. Kako bi to opisal? Se to, jaz mislim, da neka zdaj deloma sprejeta definicija, ne vem, kdo je točno skoval termin, ampak je bendovska scena, ki je zrasla nekje po letu 2020 in eksplodirala z zastavo nosci Joe Crowdi, pa potem Murphy, Koala Voice, Kokosi, Jet Black Diamondsi, Platoji in podobnimi bendi takšnega kova. Se pravi, to je se mi zdi, da se ponavadi o novem valu govori zelo bendovsko, recimo Masai je nekdo, ki bi jo lahko tudi kdo uvrstil zraven, ampak jo tudi kdaj ne, zaradi tega, ker je mogoče ta termin, se mi zdi, da ljudje asociirajo z bendovsko muziko. In zaradi tega tudi recimo nekdo kot si ti, po moje, da je nekje neka povezava s to sceno, tako v glavah ljudje do neke mere, tako kot se mi zdi recimo med Joe Crowdi pa med tabo, je neka energija, kako ljudje dojemajo te dve entiteti glasbeni, je v bistvu ni toliko zelo daleč, ne, kar blizu. Ampak mogoče zaradi tega, ker ti nisi band ali pa član benda, ponavadi ljudje recimo ne bi pomislili na Žana Serčiča, ko se pogovarjamo o novem valu, recimo. Ja, bi bilo zanimivo to raziskati. Tako, res, če bi vprašali ljudi, ne, kaj je novi val in kdo vse spada pod njega. Ampak pol se ti ne počutiš, da kakšni sceni pripadaš? Mislim, a se ne počutiš, da pripadaš neki sceni? Jaz bi rekel, če gledamo zdaj terminološko, ko si rekel, ne, novi val, jaz mislim, da sem jaz novi val, vsaj generacijsko gledano, ne. Mi smo ta nova generacija zdaj, ki postavljamo neke temelje glasbe, ki je sveža, ki je v mojem primeru bolj pop orientirana, v vašem primeru bolj alternativno orientirana. V primeru Joe Crowdov najprej je mogoče bila bolj alternativna, zdaj je tudi komercialna in tudi zelo pop orientirana. In iz tega vidika bi jaz rekel, da ja, generacijsko gledano se štejem kot en novi val izvajalca. Vsaj po moji starosti in glede na to, da tam po letu 2020 smo vsi nekako začenjali rast skupaj. Bolje v bistvu prepoznavnost Joe Crowdov z Eurovizijo in z vsem tem presegla tudi meje in sem res tako vesel za to in za to, da slovenska beseda gre tudi še širše od Slovenije in kapo jim dol za vas trud in vse to. Ampak se spomnim, ko en izmed prvih koncertov, tudi mojih, ko sem jih imel, ko so vsi Jokerji bili v enem lokalu gor v Ljubljani in potem smo bili v backstage skupaj in smo imeli vsi tako, ja, mi smo to.
Mi smo to, tako počutili smo se del ene nove scene. Ne? Hudo. Ja. Tudi zaradi tega bi danes šel s tabo malo v te neke stereotipe, nekega pretencioznega, malo naduvanega, sicer inteligentnega, ampak absolutno tudi človeka stereotipi, ker recimo biva tukaj na Arsu. Dobro si to opisal. Ima pač neko mnenje o Žanu Serčiču, ne? Ampak če te bo pa posedel pred mikrofon, ti pa mogoče ne bo postavil teh vprašanj, ki si jih sam zastavlja. Ful dobro, da mi boš jih ti, ker bom jih lahko odgovoril in brez predsodkov, brez nekih stigmatizacij, ki pač pridejo zraven. Ne? In prvi je tane. A si lahko v Sloveniji hkrati pop in hkrati mnenjski? Se pravi, a se Žan Serčič lahko opredeli? To sem prav razmišljal, da te vprašam bolj podrobno. Kaj torej pomeni zate, da si mnenjski? Mnenjski v smislu, ne vem, da to ne pomeni nujno dnevno politično, da rečeš, jaz pa volim za SDS ali pa za Levico, ampak to lahko pomeni vrednotno, po moje bolj. V smislu, ne vem, se zavzemaš zelo aktivno za boj proti podnebnim spremembam ali pa za, ne vem, pravico ustavno do splava v Evropi. Se pravi, neka mnenja, ki niso safe. A ne? Vsi lahko rečemo, jaz se borim za ljubezen, jaz se borim za skupnost. In to lahko res misliš in jaz to mislim in ti to misliš. Absolutno. Ampak po mojem, da če to rečemo na glas, ne bo noben rekel, ona dva sta mnenjska. Če bom pa jaz recimo rekel, ne vem, bom izbral neko mnenje, ki je bolj polarizira družbo, takrat pa bi mi nekdo recimo lahko rekel, da sem mnenjski, v tem smislu. Razumem zdaj, oziroma, da sem se opredelil. Ja, da si tudi malo družbeno kritičen, da si tudi malo, Jaz bi rekel, da si lahko. In da jaz neke svoje vrednote, ki jih imam, tudi jasno zagovarjam in jih izpostavljam, kjer se pa recimo, ki pa jaz nekako potegnem mejo tega, to ne pomeni, da nimam mnenja, ne? Ampak jaz imam mnenje in tudi politično mnenje in tudi mnenje za stvari, za katere pa sebe ne smatram kot kompetentnega, da bi o tem govoril javno. Zato, ker s tem, da si javna osebnost, prije tudi ena odgovornost, ki jo nosiš, in moja publika bi v ful primerih moje mnenje vzela za svoje mnenje. Ne, brez da bi nekako pomislila na to, kaj to je, ampak sam Žan je rekel, tako je. In tukaj se jaz počutim, recimo, za stvari, kjer se počutim kompetentnega, za glasbo, za izražanje, za umetnost, za, recimo, v mojem primeru, način življenja, način nekega razmišljanja, način, kjer sem dosti stvari naredil, pa so recimo, ne vem, so to neke psihološke travme, ki so bile iz mojega otroštva ali pa iz mojih stvari, pa tudi so za nekoga, ki recimo me posluša, pa sem slišal že iz večjih strani, da je kaj ta Serčič nekaj govori, ne? In tukaj izgubiš mogoče koga lahko. Ampak s tem, ko nekoga izgubiš, nekoga drugega dobiš. Ampak tukaj se jaz počutim, da imam neke kompetentnosti, ker sem sam to raziskal. Ne bom pa jaz opredeljeval se ne politično in ne zagovarjal nečesa, kar sebe ne smatram kot kompetentnega. Tako, v tem smislu jaz razmišljam, ker sem tak človek. Kaj pa neka ostrina v besedilih v smislu, a se kdaj omejiš, kadar je neka ali besedna zveza ali vsebina komada taka, kjer veš, da ne bo mogoče zadovoljila zelo širokega spektra tvojih poslušalcev. Recimo, ne vem, si ful želiš napisati komad o, bom spet rekel, ne vem, podnebnih spremembah. Ampak ta komad ziher ne bo hit. A se na tak način besedilno, mislim, imaš ta filter v glavi, ponovadi ga imamo itak že preden sploh štartamo pisati, ne. Neke filtre imamo itak v glavi, ampak imaš ta filter za besedilo ali pa vsebino komada, da mora biti vsak napisan na tak način, da ima potencial za biti nek hit. Ne. Bi rekel, da v prvi vrsti, zakaj sem jaz začel delati glasbo, je zato, da sebe izrazim. Ja, mislim, da vsak od nas, sploh frontmeni, sploh avtori svojih besedil in svojih melodij in tudi produkcije konec koncev, smo začeli to delati zaradi tega, da se izrazimo, in sem pa realno samokritičen in znam nekako ovrednotiti moje delo in si rečem, ok, ta komad ima potencial za biti single ali pa za imeti nekaj,
kar bo prišlo na radio in pač ta nima. In to je pa nekaj, kar sem se naučil skozi produkcijo, skozi tega, da sem bil producent za dosti drugih izvajalcev in včasih se ti zdi, da veš, ne, pa včasih ne dela komad in včasih se mi je pač tudi to zgodilo, da je bil kar en komad, 8 na plati, ki ni bil nikoli single in se je sam od sebe naredil. Verjamem, da se je to tudi vam že zgodilo za kakšen komad, ne? Absolutno. Glih zaradi tega. In kaj se pol zgodi, ko ljudje zagrabijo ta komad, ga tudi radi začnejo vrteti, ne? To se mi je zgodilo tako 10 plus let sem delal in v resnici imel zelo slab radio play, vse posod. In na nacionalnem radiju, in na komercialnih radijih. In potem se je zgodil en komad, pa drug komad, ki je bil komercialno uspešen in prav spomnim se, pa ne bom zdaj poimensko, ampak tako več radijskih urednikov mi je za en komad reklo, kaj je to, pa to ne bo nič. To je neka mešanca Latino, pa Slovenija, pa Balkan, pa neki to, pa sem res rekel, ja, pač to meni zdaj dogaja, ne, meni kot izvajalcev, kot umetnikov, kot artistov mi je to zdaj všeč in pač ni trendovsko, ampak glej, pač ne vem, mogoče pa to trendsetter zdaj nov. Ja. Ne, in niso vrteli komada prvi mesec oziroma prva 2 meseca nikjer. In pol je ta komad nastal full hit na YouTubeu in med ljudmi in naenkrat ti isti uredniki so rekli, wow, pa res je dober komad. Se mi zdi, da so sem slišal že veliko enih zgodb po teh urednikih, sploh na komercialnih radijih, da imajo zelo močna mnenja, pa ta mnenja velikrat vsekajo finomemno. Ampak ja, kako poslušaš take kritike ali pa taka mnenja takih ljudi? Ne poslušam jih. Koga pa poslušaš? Kdo te lahko prepriča v to, da ta komad je pa zen kurac? Ta komad je pa banger, ampak ti si pa mogoče ga hotel butati. Noben v resnici. Res? Res. Okay. Moja intuicija, bom rekel, je ta, ki določi nekaj, ali gremo v to zdaj, ali pač v vsakem primeru se za vsak komad, ko ga odločim, da bo single in ga dam na radijske postaje, ga tretiram tako, da ima potencial biti največji, najhujši hit in komad. A veš, mislim, da vsi, ki se s tem ukvarjamo, verjamemo v to in pač je treba tako tretirati komad in potem je lahko ta nek flow energije, tudi se mi zdi pravi in gre v pravo smer. Kaj se pa potem z njim zgodi, je pa, a veš, zakaj nimam? Zato, ker sem imel včasih. In potem mi je enih par ljudi reklo, to bo to in ni bilo. In sem mislil, da vejo. In pol sem jaz mogoče... Kot neki menedžeri ali kaj? Kot neka ekipa? Kot neki del glasbene scene. Okay. Tudi oni, ne. Veš, in v nekih primerih se je zgodilo, da je res, v nekih primerih se je zgodilo, da ni res, ampak nikoli, res smo v takem poslu, se mi zdi, ko v nekem podjetništvu je nek poslovni model jasen in potem ustvariš nek produkt in če je tržna niša na trgu dovolj, če je dovolj potrebe po tem produktu, potem se bo to pač prodalo. Ne? V naši glasbeni sceni je vse dost v oblakih in vse dost nejasno. Ne? In dostkrat si ne znamo pojasniti, zakaj je en komad ful uspešen in zakaj naslednji ni in obratno. In ful mi je dobro, ker sva oba frontmana in vidim, da razumeš in vidim, da tudi vam se je že to zgodilo, ne? Absolutno. In ne moreš pojasniti, kako to pojasniš. Ko misliš, da je tako, to je pa tako, ajde, ok, in rata največji hit in pol daš pa enega, ki si pa prepričan, to je pa suho zlato. Ja. In je folk tako, ne. Ja. In kdo je zdaj pameten, ne? Težko je biti vedno pameten. Ljudje so tisti, ki odločijo. Se mi zdi, da greva naprej s temi klišeji. Deva. To sem te hotel še vprašati. Na neki točki se mi zdi, ko se zgodi nek uspeh, mogoče je tega vsem več v bolj slovenskem popu, se mi zdi pa, da je tako od konteksta do konteksta zelo različno, da ljudje, tvoja ekipa, kdorkoli že, malo nehajo biti ekipa in lahko malo postanejo strošek. Se pravi, vladar ni več toliko muzika, na neki točki postane denar. Sploh takrat, kadar je to nekaj, od česar živiš. Kako se ti soočaš, ko moraš na eni strani delati ekonomsko računico in na drugi strani ohranjati neke dobre odnose z ekipo, z ljudmi, z bendom, pa itak imaš verjetno ogromno ekipo enih ljudi, ne? Dolgo leta mislim, da sem se slabo soočal s tem.
sploh dokler sem tudi bil sam svoj menedžer, pa sam svoj producent, pa sam svoj vse, ne. Ker na koncu dneva je tako, da edini, ki to zares dela, zato ker mu to pomeni ves svet in vso življenje, sem jaz. To so moje pesmi in moje občutki in moje izražanja in ne morem pričakovati od nobenega, da bo tako gledal na moje pesmi kot jaz sam. To je pač dinamika frontmana in ni dinamika benda. Mogoče, ko si v bendu, je več članov naenkrat. Tudi v bendu je ponavadi tako, da bolj razrečena varianta tega, kar si rekel, ampak absolutno pa drži, da je ponavadi tist, ki napiše komad, tist, ki je pripravljen v narekovajih umreti za njega. Ja, avtor je tisti, ne, ponavadi, ki ga pač čuti in ga tudi so se mi, ne vem, ponudile recimo možnosti v življenju, ko sem rabil denar, pa mi je nekdo hotel kupiti komad za 10,000 evrov, pa ga nisem prodal. Zato, ker sem rekel, ne, ker ta komad čutim in je moj komad in ga ne dam, ne. To se dogaja, da ti nekdo da 10,000, da me prosim spoznaj s tem ljudmi. Z veseljem ti povem po podcastu. Okay. Sem zavrnil, ja. In zaradi tega recimo pričakoval sem, iskreno, to je moja napaka, ne. To je na nek pedestal postavljaš tudi druge ljudi s tem in da bo nekdo verjel tako v mojo vizijo, ki je prišel 10 let kasneje od takrat, ko je nastala, ne. In pol sem tudi dostkrat mislil, da je to ena familija, da smo zdaj mi ena familija, ampak vedno, ko je vključen od denar, ta dinamika začne razpadati malo. Zato recimo imam 2-3 zelo ozke prijatelje v mojem krogu, noben od njih ni poslovno povezan z mano. Ker enostavno sem videl v nekih teh dinamikah je zelo težko to vzpostavljati, ne. Si v resnici prijatelj, ampak si pa tudi šef nekomu, ne, in pol se ta meja lahko hitro začne. Ali pa se mogoče člani začnejo počutiti, da jih izkoriščaš, ne. Mogoče zato, ker vidijo nek tvoj uspeh, tvoj rast in mogoče si pa ne predstavljajo, koliko je za tem dela pa stroškov, recimo, ne. Se veš sam, koliko stane en spot, koliko stane en komad, en session v studiu, en album, v bistvu en album z vsemi singli in z vsemi spoti je 100 €, recimo v mojem primeru. Ne, in tukaj je pol odzad tudi na srečo založba in kup enih mogoče partnerjev, ki z mano sodelujejo, ampak ja, s tem se ne rabijo ukvarjati, ne, recimo člani benda. Zato pa tudi ne morajo razumeti in tudi jaz razumem to, da ne razumejo. Valjda, ja. Tako da, ja, sem imel kar enih par težkih, bom rekel, izkušenj, za kere sem zelo hvaležen. Kaj pa tale kliše ali pa očitek, ki se mi zdi, da ga tudi slišim na hodnikih. Tebi ta muzika ni všeč, kaj delaš. Ti to delaš zaradi denarja, pa zato, ker je to popularno za največji del populusa pa tvojih fanov. Ti v resnici tebi ne dogaja tvoja muzika. Odgovor. To se mi zdi bizarno, recimo, ne. To razmišljanje, ne. In mislim, da izhaja z nekih lastnih frustracij, ne. In ne, jaz rečem temu, neintegriranih želj po tem, kako bi nekdo rad izživel svoj life in pol ga hoče izživeti čez tebe in govori, kako bi ti mogel živeti svoj life, ne. Kako lepo si to povedal, neintegrirana želja. Hudo. Iz podzavesti, ne. 95% nas je podzavest, 5% je pa naša zavest in zaradi tega jaz verjamem v to močno in bolj si v stiku s podzavestjo, v bistvu ta ženska plat, ne, človeka, to je kreativna energija, ne. S tem smo midva kot ustvarjalca zelo v stiku, ne. Zato tudi recimo ne moreš biti s to moško platjo, pač moška plat je pa ta poslovni del tega, ne. In ne moreš ta balans skozi iščeš, ne, in skozi je malo. Zato recimo ta balans v mojem primeru, recimo borilne veščine, pa fitness, pa šport in ne vem, meditacija, tai chi, vse to, vidim, da mene zelo nastavi pa me zbalansira. Ker recimo, ko sem v kreativnem flowu, zelo padem ven z balansa lahko, ne. Zelo ta kaotična energija je to, ne.
da greva nazaj na to, kaj si me v bistvu vprašal. Jaz verjamem, da nekateri ljudje, ki hrepenijo in hlepijo po uspehu, ne glede na to, kako ga dosežejo, a je to skozi glasbo, a je to skozi, pač sam hočejo biti prepoznavni, ne, obstaja to. Mislim, poznaš ljudi iz tvoje scene, ali pa da reči tvoje scene, iz tega slovenskega popa, Ja. ki dela muziko, pa veš, da mogoče jim ne dogaja toliko ta muzika, ampak vejo, da ta muzika dogaja največ številu ljudi. Niti ne bi rekel, da se oni sprašujejo, a to njim dogaja ali ne. Njih samo zanima, a bojo oni uspeli in to je to. Razumem. In V bistvu pol- je slava, en gol, ne, tako. ne komad. ne Tako. muzika, In ne. potem si najdejo nekoga, ki jim reče, gled, tako naredi in potem je to. In to lahko traja neki let in pol publika to skuži. Jaz mislim, da publika potem to dojame in zaradi tega recimo, mi smešno, ker ja, vem, da se to ljudje pogovarjajo in mi je fascinantno, da se v bistvu za nekoga kot sem jaz, ki že 16 let to počne, ne, ima vedno večjo publiko, ne, in kaj, se pravi, jaz vedno bolj ugotavljam, kaj bi publiki dogajalo po tej njihovi teoriji in potem vedno manj delam to, kar jaz hočem in zato se mi publika širi in jaz vedno bolj nekako dobivam ideje za te moje komade, zato ker razmišljam, kako bi publika hotela to slišati. Ne vem, to je čist kontra temu, kako umetniki se mi zdi delujemo. Ne? Veš, bolj si ti iskren, bolj pri sebi raziskuješ stvari, ker sem poslušal tudi ful tvojih songov oziroma vaših komadov. In vem, da si se tudi ti ukvarjal kar dosti z enimi bolečinami in travmami, ki jih imamo kot ljudje, ki se pol v odnosih projecirajo. Ne? Bolj se s tem ukvarjaš, boljše songe lahko napišeš. Ne? Bolj si iskren. Sam do sebe prvič in drugič do svoje publike. Sam se veš, v bistvu pri nas je jaz niti slučajno ne bi, mislim, se mi zdi, da te očitki niti slučajno ne padejo sam recimo v tvojo smer, absolutno tudi v našo smer, ker recimo ne v neki bendovski muziki je pa ta kliše, ki ga jaz si srečno želim, da ga bom premagal, ampak je ta kliše, da enkrat na 3 leta greš na razen z bejbo, te ful zadepresira, pišeš najjače break-up komade, posnamaš album banger, greš v novo razmerje, 3 leta, greš ta na razen, nov album in ponavljaš ta cikl in je to tone. In se mi zdi, da je, a veš, da je, ali je to zavedno ali nezavedno, tega še nisem čist pogruntil, po mojem, da je nezavedno itak, po mojem, da nam je itak samo v interesu, da nam najdeš neko ultimativno ljubezen svojega življenja, pa da ne rabiš se trpeti pa umirati za svoj art, za svojo muziko, ampak je pa nekaj v nas, mogoče v teh ljudeh, ki pišemo, neka ta ali samodestruktivnost, ali je Samo sabotiranje, ki je včasih celo, ko to zavestim, sem tako, a to jaz malo tudi za nalašč delam te stvari, zato da bojo boljši komadi? A se ti zgodi kdaj, da si pustiš trpeti več, kot je treba, zato ker veš, da bo boljši komad nastal? Se mi je dogajalo, ja. Se mi je dogajalo, ne. Bi rekel, da nisem, da sem en ta del mojega življenja izživel. Vesel sem, da sem star 30, pa sem to ugotovil, da nisem star 60, pa sem to ugotovil. David Bowie je lepo rekel, ne, da najboljše stvari piše takrat, ko je čustvena razvalina, ne? In da je najbolj vesel, da je ugotovil, da ne rabi več sabotirati svojega življenja zato, da je čustvena razvalina, lahko se sam vživi v te feelinge, ne? In ful je fajn imeti nekoga zraven sebe, ki to razume, ne? Da ni on sfrustriran zaradi tega, o čem ti zdaj pišeš, ne? Ti pišeš o nesrečni ljubezni, a si srečno zaljubljen v bistvu, ne? In lahko oboje so obstaja, ne? Problem nastane tukaj, ja, ko se ljudje iz neke svoje lastne ranjenosti, kjer jo podoživljamo, ne, ker smo v bistvu s tem odraščali, bi jaz rekel, to začneš pol pogrešati, ne, neko to toksičnost. In pol to narediš ne v prvi vrsti zaradi tega, da bi dober song napisal, ampak zaradi tega, ker ti sam hrepeniš po temu, ne. Ti sam si toliko navajen v temi živeti, s temo biti v stiku, da ti je po nekaj časa v bistvu postane tako malo, ker malo te duši, ko je vse dobro. Jaz sem se tako počutil, dobesedno, večkrat v življenju. In sem napisal par veselih songov, ne, in sem bil, končno veseli songi, ampak pol po nekem času pa, o čem pa naj zdaj pišem, ne. In pol prije spet neka taka stvar, kot je Heartbreak. A te prav razumem, da si se naučil zdaj
uživeti se v čustveno razvojino. Ja. Kako ti je pa to uspelo, če lahko to vprašam tudi zase? Ja. Se pravi, to, kar sem doživel, neka razočaranja, pa neke bolečine, da se mi ni o tem tabu več pogovarjati, niti uživeti se v to. In tudi bom rekel, da sem toliko empatičen človek, da lahko tudi slišim neko zgodbo od nekoga, ki zelo trpi, pa iz tega napišem komad, da se mi fulostkrat zgodi. Recimo, ne. Verjamem, da tudi niso vse zgodbe tvoje, ko si jih ti napisal, ne, ampak... Stari moj, te bom kar presenetil ali pa razočaral, vse so iz mojega življenja zaenkrat. Probi za foro napisati nekaj enkrat, ko ni čisto vse, ker moje so tudi 90% so, v mojem primeru, iz nekih mojih občutkov, ne. Pa pol vidiš recimo, da v bistvu to izhaja z enih arhetipov, ki so ful globi, ne. Jaz recimo sem napisal song Drugače siješ, ne, ko je tako ful je song, ki se je ful dotaknil ljudi. Ja. In je koncept Drugače siješ, ko si srečna in je, pač nisi več z mano. Jaz te imam rad forever, do konca življenja te bom imel rad, ampak lepo mi je videti, ko si ti srečna zdaj z drugim. In jaz sem pisal to z enega prostora nezavednega in sem v bistvu kasneje, čez par let ugotovil, zakaj in odkje je to prišlo. Prišlo je takrat, ko sta se moja starša ločila, ko sem bil star 11 let in se vidi mojo mamo srečno prvič v življenju. In to je nekaj, kar na otroku pusti tak pečat, ne, ker si ne znaš tega predstavljati takrat, ne. Se pravi, v neki stvari, ki je toliko žalostna, ne, toliko tragična zame bila takrat, je hkrati vedno nekaj lepega not. In se pravi, če sem 10 let kasneje lahko napisal o tem en komad iz svojih feelingov, mislim, da lahko tudi pišem čez 10 let še o nekih občutkih, če jih le raziskujem in sem v stiku z njimi. Veš kaj, ja, v stiku z njimi. Ta je mogoče, ta strah je tudi razlog, zakaj sem se že kdaj spravil, pa nisem nikoli nič s tem naredil, ker je glede svojih čustev si lahko suveren, ne. Ti lahko rečeš, v tem trenutku, ne vem, gre nož čez moj srce na točno tak način, a ne. Medtem ko opisuješ neko drugo situacijo, vedno interpretiraš, ne. In se mi zdi, da sem se pol vedno nekako počutil premalo suvereno v to, da pravilno opisujem ta čustva, ki se pa dogajajo recimo mojemu zelo dobremu prijatelju, ki gre čez break-up ali pa kaj tazga, ne. Ampak je ful, mislim, mi je res všeč ta tudi misel, ki si jo rekel Davida Bowieja. In ta mentaliteta. Upam, da se enkrat naučim. Ja, pravim, ti bom prav poslal, da ko bom končala. Prosim, ja. Ker mislim, da je bilo v teh shortsih, prav je rekel, ja. Da ni prav je rekel, in moj nasvet za vse je, da čim prej ugotovite, da ni treba sabotirati svojega življenja za to, da pišeš to globoke komade. Ker ni vredno. Ne, res ni. Res ono, če si rekel fact. Res ono, thanks David. Top. In zdaj, ko smo prišla že v neko malo bolj filozofske vode, bi te v bistvu vprašal še zadnje vprašanje, ki ga pa nekako vprašam vse ljudi, ki pridejo zdaj v ta drugi pasus frontmanu. In sicer, kaj je tvoj smisel? In kako ga prakticiraš? To bi zdaj lahko debatirala ure in ure pa moje o tem. Glede na to, da sem recimo zelo mlad sem postal prepoznaven, slaven pri 15. Moja identiteta je bila res nezgrajena in poleg kupenih let trajal, da sem jaz v takega človeka, kot sem zdaj zgradil. In ko glih eno leto pa pol nazaj sem imel eno tako, bom rekel, osebnostno krizo. Zato, ker sem se začel spraševati, zakaj jaz počnem to, kaj počnem. A to počnem zato, ker je moj foter bil glasbenik, pa me je naučil igrati kitaro in jaz še vedno izživljam neke njegove neizživete sanje in hočem dokazovati njemu, da bom enkrat končno dosti dober za njega in posledično za vse ostale. Ali bom zdaj našel eno drugo motivacijo in en drug smisel v sebi. In ta ideja o tem, da sem dokazoval nekomu nekaj, je vedno gradilo ta moj uspeh, ne, da bom še boljši, pa najboljši, pa največkrat predvajam, pa največ ne vem kaj. In to je luknja, ki je ne nafilaš v bistvu. Ko sem začel na moj uspeh gledati tako, da je uspeh to, da prvič
delam to, kar imam rad in od tega živim. To je zame pika in ne bi več rabil nič dalje nadaljevati. Da sem to dosegel, vem, da je mali procent ljudi na svetu in sem res iskreno hvaležen in srečen za to, da mi je moja publika to omogočila in moje okoliščine. Ampak našel sem smisel v tem, da prvič izražam še naprej sebe skozi svojo glasbo in s tem opolnomočim nekoga, ki ne zna svoje feelinge začutiti, da skozi mojo glasbo začuti to. In to točno to, da se vrnemo na začetek, ko nekoga vidiš, ko se zlom na koncertu. In ko sem jaz to vzel za moje poslanstvo, se mi zdi, je cela frekvenca začela drugače funkcionirati in jaz sporočila, ki jih dobivam od svojih fanov ali pa od ljudi, ki poslušajo mojo muziko, so hkrati tragična in hkrati nekaj najlepšega, kaj dobim. Zato, ker mi rečejo, tako svojo življenjsko zgodbo mi povejo in mi rečejo, in zato mi je ta komad spremenil življenje, ta komad mi je pomagal, ta komad mi je pomagal čez heartbreak in verjamem, da tudi, ker imaš to frekvenco, ker jaz slišim in čutim to frekvenco v tvojih komadih, v vaših komadih, ne. Koliko je nekaj lahko lepo, pa hkrati je ljubezen prasica, ne, rečeš ti v komadih. Srce je požrešna prasica, ne. Si rečeš, ja, res je. In te zlom in hkrati ti da smisel. To je nekako moj smisel, da izražam sebe in s tem drugim ljudem dam en ventil in občutek, da lahko oni izrazijo neke svoje feelinge. In mislim, da je to poslanstvo nas umetnikov nasplošno, da mi to počnemo. Ne? Izražamo sebe v prvi vrsti, smo avtentični in s tem druge opolnomočimo, da oni začutijo nekaj skozi naš art, skozi našo umetnost. Pa ne samo glasbo, čez bilo kjer umetnost. Žane, sploh me ne bi rabil tukaj, ker si to krok naredil, še povezal z začetkom, z uvodom. Fenomenalno. Res mi je všeč, da sem lahko začutil, da obstaja v popu iskrenost, avtentičnost, ranljivost in da bojo te stereotipi mogoče marsikomu s tem pogovorom šli čez okno. Tako da hvala ti, da si prišel res. Tudi če ne bojo, jih vabim, da prijo na kakšen moj koncert. Nujno. Na akustično turnejo, na kateri sem zdaj. Tudi mene veseli. Res sem vesel, da sva se v bistvu spoznala na nek način. Jaz bi te v bistvu zdaj lahko še 2 uri jaz spraševal tebe te iste stvari in kaj je tvoj smisel in vse to, ampak sva omejena vseeno. Ko bo v kakšnem backstageu kdaj podebatirala dalje. Ali bom pa svoj podcast imel. Pa bom te jaz povabil. That's a plan. Okay. Hvala ti, stari. Super, hvala tebi.